Pri vsem tem se bolj ali manj vsi srečujete pa s tem, kako krmariti zdaj ob vseh teh obveznostih, delati za službo od doma, skrbeti za otroški ritem, njihovo šolo, za gospodinjska opravila, ki jih je treba tekom dneva opravljati, kar je zagotovo velik izziv, ker v starih okoliščinah, ki je k temu recimo zelo pomagalo že prostorska razmejitev. Že ker ste se v prostoru odmaknili v službene prostore, so nekako in otroci v šolo ali vrtčevski otroci v vrtec, je to že prineslo tisto sporočilo otrokom, da zdaj ste pa v različnih opravilih in na različnih mestih, medtem ko zdaj, ko je vse združeno doma, je občutek, kot da se zdaj vse prepleta. Dom, šola, delo, kot da 3 različne stvari postajajo vse eno in premešano. Za šoloobvezne otroke to načeloma ne bo tak izziv, še posebej k temu pomaga tudi vzpostavitev urnika in potem oni vejo, kdaj je čas za šolo, kdaj je čas za igro, kdaj je čas za druge stvari. Nekoliko večji izziv je pa to za mlajše otroke. Za mlajše otroke je dom dom. In vrtec je za njih vrtec. In načeloma, kadar pridejo iz vrtca, ni nekih domačih nalog, da bi del doma bil posvečen tudi vrtcu. Zato je za njih to sta 2 ločena svetova in je zdaj lahko za njih velik izziv tudi to, kako sprejema, da starš doma dela od doma, da se starš usede za mizo in ima svoje obveznosti, ko si težje vzame tudi čas za otroka. Otrok bo zagotovo potreboval kar nekaj časa, da bo ponotranjil in nekako sprejel drugačen ritem. Sprejel to, da se starš vsak dan za nekaj časa odmakne v svoje delo in mora delati za službo. Fino je, če je možno, je dobro, če se lahko starši usedejo za isto mizo vedno, v drug prostor, da je to nekako ločeno med igralnico in pa tem delovnim prostorom, ker sicer bo otrok zelo težko ohranjal, da med igro tudi starša kaj ne potegne zraven, prikliče, mu hoče pokazati, kaj z njim podeliti, se z njim povezati, z njim navezati stik. Tako da, če lahko se starš umakne v drug prostor in ga mogoče za to obdobje tudi kako poimenujete, da je to delovna soba, da je to zdaj pa mamina služba, bo otroku nekoliko lažje to razmejiti, ampak še vedno otrok ve, da je mami v sosednjem prostoru in ko jo bo zelo pogrešal, ko bo rabil njen stik, bo zelo verjetno tja tudi stekal. In ni se treba bati, da bi morali takrat nujno se držati kakih striktnih pravil. Bo fino, če otroka lahko takrat z eno potrpežljivostjo sprejmete, ga slišite in mu potem čim prej, zato da boste lahko dalje nadaljevali z delom, preusmerite pozornost nazaj na njegovo aktivnost, zato da se on lahko spet vrne k svoji igri. Pri tem je fino, če smo res potrpežljivi, nežni, prijazni, bolj kot se na otroka odzovemo z eno jezo, z našim nemirom, našo potrpežljivostjo, bolj bomo ta naš nemir, to ni otrokov nemir, to je naš nemir nas odraslih, ker nam motijo naš delovni proces, bomo v tem primeru nemir prenesli tudi na otroka. In v takem primeru se otrok še težje poslovi, težje gre nazaj k svoji igri ali pa gre za stisko in bo kasneje, verjemite, ta stiska tudi nekje prišla na površje. Tako da je fino, če lahko nekako otroku počasi pomagamo skozi to, da ponotranji ta nov ritem, ki je končno tudi za en omejen čas. Absolutno pa ni treba pričakovati ali pa si zadati ene naloge, da vi morate otroka tega naučiti. Za otroke je to precej abstraktno in manjši otroci imajo abstrakcijo še zelo slabo razvito, nekateri še pravzaprav sploh ne. Zato je fino, ko otroku nekako poskušate približati to, da pa zdaj pa res morate vi delati za službo, mu to probate približati skozi čim bolj praktične načine, čim bolj predstavljive načine, saj je za njega abstrakcija nekaj, s čimer se zelo težko pomaga, ne more razumeti in potem bo seveda še naprej nekako z iskanjem stika iskal tudi vaš odziv pa vaše pojasnilo. Lahko skupaj
pripravite risbico za na mamina vrata v službo. Lahko skupaj pripravite kaj drugega, kar bo mami odnesla s seboj v službo ali pa vam bo otrok pomagal nesti s seboj v službo, torej v vašo domačo delovno pisarno. Poiskali boste načine, ki je blizu vam, ki jih omogočajo tudi vaši prostori, kako lahko to naredite. Absolutno pa je zelo dobrodošlo, če se pri tem lahko pomagate tudi z očetom, partnerjem in si to razdelite. Še posebej dobrodošlo, če vreme to dopušča, pa je, da v tem času partner odpelje otroke v naravo. Narava izjemno pomirja, otroci se tudi na ta način prostorsko razmejijo in jim je potem nekoliko lažje zdržati brez drugega starša. Poleg tega se potem tudi po aktivnosti izjemno zamotijo, vam pa tudi lažje za vašo delovno mizo se nekako z mislimi usmeriti v delo in v upravljanje svojih obveznosti. Pri tem torej ena spodbuda, ne počnite teh razmejitev na silo, niti ne na prehitro. Otroci rabijo čas in proces, da stvari dojamejo, ponotranijo, se z njimi pomirijo, jih sprejmejo. Na tem procesu, na tej poti, pa bo potrebno veliko ene potrpežljivosti, velikokrat ponoviti ene in iste stavke, ki pa torej naj bodo čim bolj jasni, čim bolj konkretni, čim bolj se izogibajte abstraktnosti. In ustvarite si veliko prijetnega vzdušja, ker prijetno vzdušje je tisto, ki pomirja.